Dobar dan, lepo pozdravljeni na Slovenski matici. Vidim, da ste se vsi nagnetli tam bolj zadaj, upam, da boste videli knjige, ki vam jih bom kazala. Skratka, dobrodošli tukaj v središču Ljubljane. Kot ste verjetno videli na fasadi naše hiše, piše z velikimi zlatimi črkami Slovenska matica, to je stara hiša. Na tem naslovu Slovenska matica domuje že od leta 1879. Je pa Slovenska matica še starejša. Mogoče ste slišali, da smo 2 leti nazaj praznovali 160-letnico svojega obstoja. Torej, to pomeni, da smo bili ustanovljeni leta 1864. Malo se bomo predstavili sedaj v času nazaj, v to obdobje. Samo še kot zanimivost, da je Slovenska matica prej 15 let delovala na drugih lokacijah in to recimo tamle, kjer je sedaj knjigarna Konzorcij. Takoj po ustanovitvi je namreč tam gostovala v eni sami sobi v hiši uspešnega trgovca Franca Xaverja Suvona, ki je bil mecen in je podpiral slovenska narodna in trgovska društva. No, in njegova hiša je bila na Šerenburgovi, na današnji Slovenski cesti, pred poslopjem današnje knjigarne Konzorcij. In del hiše je dal prezidati, tako da je uredil prostore za ljubljansko čitalnico, za bralno društvo. V pritličju je uredil restauracijo, kegljišče, v prvem nadstropju pa kavarno s presno dvorano in steklenim salonom. In kar je bilo pomembno, je bilo to, da je ta njegova hiša delovala kot slovenska protiutež močnejši in mogočnejši nemški kavarni, ki pa je imela svoje prostore na drugi strani, torej tam, ker je danes Kazina, na vogalu Kongresnega trga. No, kot ste že iz tegale uvoda razbrali, seveda je šlo za čas, ko je slovenščina in slovenstvo se borilo za svoj prostor v širšem prostoru nemščine, nemštva. Gotovo veste, v kakšni državni tvorbi je bilo slovensko ozemlje pred 160 leti. Ima kdo kakšno predstavo o tem? Ja? Ja, seveda, Avstro-Ogrska je bila ustanovljena 1867, torej prej Avstrijsko cesarstvo, Habsburška monarhija in potem seveda Avstro-Ogrska. In si predstavljate, kaj je to pomenilo recimo za slovenske šole, za mlade, ki so hodili takrat v slovenske šole? Omejeni, seveda, ja. Kako? Tako je, seveda. Slovenščina je bila jezik samo v ljudskih šolah. Na gimnazijah je bila samo izbirni predmet. Sicer pa je pouk potekal v nemščini. In ko so mladi hoteli študirati, ali smo imeli univerzo? Kam pa so šli študirati? Ja, večinoma na Dunaj. In tudi problem je bil v tem, da jezik slovenski še ni imel terminologije, ni bilo učbenikov v slovenskem jeziku, ni bilo knjig v slovenskem jeziku in seveda je to onemogočalo kakršnokoli učenje. In zato so se pa začele pojavljati pobude, da se slovenski jezik mora razvijati tudi na teh področjih. Obenem je pa bil čas te preloma 19. stoletja, čas česa? Kaj se je takrat dogajalo po Evropi? Reče se pomlad narodov. Kaj je to pomenilo? To je Ja, kar bolj na glas povejte. Da so narodi v Avstro-Ogrski, oziroma takrat še v Avstrijskem cesarstvu, želeli svoje pravice, želeli so se na nekak način osamosvojiti in v tem času so se začele pojavljati pobude po teh raznih nacionalnih prebojevalnih akcijah in začele so se ustanavljati matice. Ne samo slovenska matica je bila dokaj pozna, ampak tudi druge slovanske matice. Kaj pa bi vi rekli, da pomeni beseda matica? Zakaj so izbrali to besedo? Kaj je matica? Čebela, mati čebel, ta glavna čebela, ja, seveda. Je pa zanimivo, da so se matice te ustanove imenovali tudi v drugih slovanskih jezikih.
In v češčini ta beseda pomeni fond, torej neko zakladnico, neko premoženje. In tako so začele nastajati matice. Prva je bila Matica srbska in to leta 1826, kar pomeni, da bo letos praznovala 200 let, ta je najstarejša. Zanimivo pri tem je, da je bila ustanovljena v Pešti. Zakaj mislite, da ne v Beogradu, recimo, ki je danes glavno mesto Srbije? Zato, ker je takrat bil Beograd pod turškim cesarstvom, pod Osmanskim imperijem, seveda tega tam niso mogli početi. In še danes je sedež Matice srbske v Novem Sadu, ne recimo v Beogradu. No, potem so recimo nastajale Češka matica, Ilirska oziroma Hrvaška matica, Dalmatinska, Lužiško-srbska, Gališko-ruska. No in recimo Slovaška matica 1863. Torej, veliko teh matic je že bilo, na slovenskem pa je še ni bilo. Eden izmed pobudnikov za to, da pač Slovenci potrebujemo tako ustanovo, da potrebujemo razvoj jezika, literature, je bil Anton Martin Slomšek. In on je že okrog leta 1850 začel govoriti, da Slovenci potrebujemo knjige v svojem jeziku in je dal pobudo za ustanovitev ene družbe, ali veste mogoče katere? Tako je, Družbe svetega Mohorja. In takrat je bila pač ustanovljena leta 1851 kot prva slovenska profesionalna založba v Celovcu. Zato je Slovenska matica druga najstarejša slovenska založba. Je pa ta Mohorjeva družba izdajala samo poljudne, preproste, vzgojne, verske, poučne knjige, ene posebne povesti, ki se danes imenujejo Mohorjanke, če ste že slišali za njih. In to so bile povesti preproste za širši krog bralcev in niso imele višjih literarnih ambicij. Čakajte, sem res najbolj tole. Tole smo zdaj še pri hiši, pri naši zgodovini. No in potem je sledilo desetletje prizadevanj za ustanovitev matice, zelo dejaven je bil recimo Fran Levstik, pisatelj. No, potem pa je prišla ta letnica 1863 in takrat smo praznovali eno pomembno obletnico, 1000-letnico prihoda dveh znamenitih mož na slovensko ozemlje. Ali si kdo predstavlja, kaj bi bilo 1000 let nazaj od 1863? To je bil prihod svetega Cirila in Metoda v naše kraje. Ona dva sta bila misionarja, brata iz Soluna. Seveda sta bila pomembna zato, ker sta uveljavljala prvi slovanski knjižni jezik, staro cerkveno slovanščino, tudi prvo slovansko pisavo glagolico. No in zato so v Mariboru, v mariborski čitalnici naredili večer, njima v čast in v čast temu dogodku na to obletnico. In tam so se zbrali mariborski izobraženci, rodoljubi, trgovci, podjetniki, ki so zbrali prostovoljne prispevke in so ta denar predali doktorju Janezu Blajvajzu in so mu naročili, naj v Ljubljani končno že ustanovijo Slovensko matico. No in potem je seveda bilo potrebno pridobiti še nekaj. In to je bilo dovoljenje koga? Cesarja, seveda. In kdo je bil takrat cesar? Avstro-ogrski cesar, avstrijski cesar, Franc Jožef, tako je. No in Franc Jožef je dovolil ustanovitev in 4. februarja 1864 je prišlo to dovoljenje, celo z njegovim osebnim prispevkom, 500 goldinarjev je prispeval za to in zato ta dan štejemo za rojstni dan Slovenske matice. Zdaj ste prišli skoraj na rojstni dan k nam. No in kako je potem ta matica delovala? Delovala je kot društvo, zbirali so člane, tudi danes, še vedno je Slovenska matica društvo in zato zaradi let, o katerih vam govorim, je seveda to najstarejše slovensko kulturno in znanstveno društvo, ki še vedno deluje. So bila tudi predhodno društva, vendar so v toku zgodovine prenehala delovati, Slovenska matica pa še vedno deluje. No in hodili so poverjeniki po terenu, zbirali člane, zbirali njihove prispevke in iz teh prispevkov potem začeli izdajati knjige. No in recimo kot eno zanimivost vam lahko pokažem, boste videli tudi tukaj, ampak vam pokažem še v živo.
da si predstavljate, kako je bilo to veliko. To je bilo potrdilo, da je nekdo član Slovenske matice. Če si predstavljate danes, ne, dobite mogoče A4 list, če se kam včlanite, no tole so si lahko obesili na steno. Kaj pa piše tukaj gor? Tele dva gospoda, ki sta levo in desno, sta kdo? Ja, Ciril in Metod, prej sem jo omenila. No, kaj pa piše? Da je gospod njen ud, to pomeni njen član, seveda. Ampak, ali se kaj zdi zanimivo pri tem? Vas ne moti, da piše samo gospod. Aha, nekatera dekleta moti. Sploh ni bilo predvideno, da bi bila tudi kakšna gospa članica Slovenske matice. No, seveda smo bili v 19. stoletju in takrat je bilo pač tako. Danes ima Slovenska matica veliko članov, več kot 470 članov in seveda tudi članic. In deluje na različnih odsekih, ki so pomembna za ohranjanje slovenstva. Imamo odsek za filozofijo, za zgodovino, za naravoslovje in tehniko, za slovenski jezik. In še vedno se delujemo kot društvo. No, ampak kaj je bil ves čas namen Slovenske matice, verjetno ste že razbrali iz tega, kar sem govorila, da je tiskala zahtevnejša dela z različnih področij, da je dvignila slovenski jezik na bolj znanstveno, da na bolj literarno višjo raven, da je dvigovala raven izobraženosti in znanja ljudi in ustvarjala slovensko izrazoslovje za različne stroke, ker morate vedeti, da če pač jezik prej še ni na teh področjih bil razvit, potem tudi seveda terminov strokovnih za določena področja sploh ni bilo. In zasluga Slovenske matice je bila, da se je to potem s časoma vzpostavilo. No, v 160 letih, kolikor Slovenska matica deluje, se je zvrstilo 20 predsednikov. Tukaj vidite v tej dvorani galerijo predsednikov, zdaj 3 so sicer skriti tukaj zadaj, jih boste si potem bolj podrobno ogledali, 3 ta glavni seveda. Danes je predsednik zgodovinar dr. Aleš Gabrič. Deluje pa Slovenska matica tudi tako, da ima tudi tajnike urednike, ki pa vodijo program, ki so pa odgovorni za program in v tem času so bili številni vidnejši tajniki uredniki. Prvi recimo je bil Fran Levstik, v zadnjem času je bil 30 let danes najuspešnejši in najbolj znani slovenski pisatelj. Veste, kdo je to? Mariborčan. Drago Jančar. No, sedaj po njegovi upokojitvi pa je prva ženska na tej funkciji naša vodja, doktorica Ignacija Fridel Jarc. Tako da si malo predstavljate. Prvi 3 predsedniki, vam bom zdaj pokazala prvega, to je tale, ki je tukaj na sredini, seveda je bil dr. Lovro Toman. On je bil zelo pomemben mož, bil je pesnik, pravnik, politik, bil je tudi slovenski poslanec v Državnem zboru na Dunaju, kjer se je zelo boril za slovenščino, za slovenski narod. Poznamo ga tudi potem, da je bil mož prve slovenske pesnice, znamenite Josipine Tornograjske in so ohranjena njuna ljubezenska pisma, ker je ona zelo mlada umrla in je pač to njuna zapuščina. Zanimivo, tukaj malo slabo se ga vidi, ker je že malo potemnel, ga moramo restaurirati, tako kot smo tegale tukaj za mano. Da je, če si pogledate ostale portrete, so nekako tako do pasu, kot se običajno portrete dela. Njegov portret je pa podaljšan, je pa kar tako nekako do kolen. Ima kdo kakšno idejo, zakaj? To je taka anekdota. Baje je bil zelo majhen in se je dal naslikati tako, da je potem izgledal bolj pomembno, bolj veličastno, v taki zravnani drži. Eno roko drži na knjigi, drugo ima pa tako slovesno zataknjeno pod suknjič, kot je bila takrat tradicija. No in ta portret, še ena zanimivost, poudarja zelo njegovo mogočno brado. In to je bila njegova lastnost, ki so jo zelo opevali, naprimer Josip Vošna, ki je zapisal, da je tako lepo in dolgo brado videl samo še pri, mogoče, ker je imel tudi on sam, pri njem in še pri Josipu Poklukarju, ki je pa tale tretji tamle, kjer sedite, ki je bil tudi predsednik Slovenske matice, tako da to je bila ena taka zelo pomembna stvar. No,
Drugi predsednik je bil Henrik Edvin Kosta, tale tukaj za mano, on je bil filozof, pravnik in politik, imel je lastno odvetniško pisarno, bil je celo ljubljanski župan nekaj časa in potem predsednik Slovenske matice. No in ko je on prisegel kot župan, naj bi na ljubljanskem magistratu recimo prvič izobesal slovensko zastavo in zapeli pod oknico, ki jo je spesnil Fran Levstik. No in poskrbel tudi za to in si je prizadeval, da bi imela Slovenska matica lastno tiskarno in si je prizadeval tudi za gradnjo železnic, za prvo Poštno zavarovalno banko, skratka bil je zelo podjeten gospod. No, tretji, ki pa ga boste potem videli, ko bom dvignila platno, je bil pa že omenjeni dr. Janez Blajvals. Zanj ste verjetno že slišali, on je bil urednik kmetijskih in rokodelskih novic, on je bil po izobrazbi veterinar. In on je si prizadeval za napredek kmečkega, obrtniškega prebivalstva in je bil zelo priljubljen med ljudstvom, rekli so mu oče naroda. In tako kot Kosta, ki je bil njegova desna roka, je tudi on upodobljen s številnimi odlikovanji, ki kažejo njegov ugled. Njegovi pogledi na literaturo, ker sem vam pač rekla, da se je zavzemal za napredek kmečkega prebivalstva, so bili pa precej ozki. On je čutil nekakšen odpor do višje, umetniško pomembne književnosti, tako da je na primer podcenjeval Prešerna, ni razumel njegove pesniške veličine in je tudi prišel v spor s Franom Levstikom in Stritarjem prav zato. Tako da se je vedno tudi malo delovanje Slovenske matice potem odražalo tudi s tem, kakšni so bili pač pogledi predsednika. Tako na primer je bil tale Josip Marek, ki ga vidite tukaj, on je bil edini duhovnik kot predsednik Slovenske matice, bil pa tudi časnikar. Zelo ljubil slovenski jezik in se je pod njegovim vodstvom Slovenska matica zelo vsestransko razvijala. Obenem je bil pa tudi malce konzervativen in se je v zgodovino zapisal tudi kot tisti predsednik, ki je rokopise presojal predvsem z nekega versko-moralnega stališča in recimo je odločilno vplival na odločitev, kaj se naj zgodi z literarno zapuščino Simona Jenka. Ko je bila namreč ta zapuščina na voljo za odkup, je pač on rekel, da je preveč erotična, da te poezije pa pač Slovenska matica ne bi odkupila in zato danes zapuščina Simona Jenka velja za izgubljeno. Tako da s tem sem vam nekako nakazala, kaj je bila tudi še ena izmed nalog Slovenske matice ves čas. Poleg tega, da je skrbela za jezik, je tudi skrbela za tradicijo, za zgodovino, za ohranjanje kulturnega spomina in je zbirala rokopise slovenskih umetnikov, slovenskih pisateljev, piscev in danes je vse te rokopise prevzel vnuk, Slovenska matica jih je predala, ko je bil ustanovljena Narodna in univerzitetna knjižnica, je matica to svojo bogato zbirko predala vnuku. Recimo, tukaj le vam pokažem, naprimer, tale letak. To je bil recimo letak iz Dunaja iz leta 1515 in na njem so natisnjene najstarejše slovenske besede, tiskane. In to so, ne vem, če jih kdo tukaj vmes vidi, Levkup, Boga Dmajnan. In ta letak je odkupila Slovenska matica, no in danes ga hrani Narodna in univerzitetna knjižnica in samo dva originala sta, eden je pri nas in drugi v Berlinu. Tako da vidite, kakšnega pomena je taka inštitucija, da pač za zanamce in za zgodovino hrani take stvari. No, naslednji predsednik, ki je zelo pomemben, je pa bil Fran Levec, tam ga imate pri vratih, desno. Fran Levec je bil zelo pomemben za slovensko književnost, bil je zelo dojemljiv za estetsko najvišjo literaturo in zato se obdobje, ko je bil on predsednik Slovenske matice, šteje za zlato obdobje, prvo zlato obdobje Slovenske matice. On je bil namreč učitelj Ivana Cankarja na ljubljanski realki, tamle čez na gimnaziji, kamor je Ivan Cankar hodil. In ga je prepoznal med dijaki, da je zelo velik literarni talent in ga je spodbujal naj piše. In je tako Cankar postal, nekako bi lahko danes rekli, hišni avtor Slovenske matice in je v samo 8 letih, predstavljajte si to, napisal 10 svojih knjižnih del in jih izdal pri Slovenski matici, kar 9 od teh jih je izdal v Knezovi knjižnici, v eni zbirki, ki je takrat cvetela.
In med njimi so seveda njegova zelo pomembna dela Na klancu, Tujci, Matinka Čur, Novo življenje. Recimo rokopis Novega življenja smo nekaj let nazaj še odkrili tukaj v naših arhivih, tako da ga sedaj tudi hrani NUK. No, še zanimivost glede tega portreta, to je najbolj dragocen portret, ki ga hranimo v svoji zbirki, naslikal ga je pa slovenski impresionist, eden od 4. Kdo slučajno si misli, kdo bi to bil? Veste, kdo so bili slovenski impresionisti? Ja? Še kdo? No, Frana Levca je naslikal Ivan Grohar. Tako da je to ena taka zelo pomembna stvar. V tem času je Slovenska matica tudi dosegala zelo visoke naklade svojih knjig in je imela stike z univerzami in akademijami vse od Londona do Peterburga v Rusiji. To se pravi, bila res zelo mednarodna v bistvu ustanova. No, ker sem govorila o Ivanu Cankarju, pa vam pokažem še tole. Danes vam je ne moram pokazati v živo, ker je šel na eno potovanje. To, kaj si mislite, da je to? Glava, ja, čigava. Cankar, ga prepoznate s temi brki, s takim nosom značilnim. To je posmrtna maska Ivana Cankarja, ki jo hranimo, eno izmed 3 mask, ki jo še vedno hranimo. Imamo posmrtno masko Ivana Cankarja, Simona Gregorčiča in Ivana Prijatelja, literarnega zgodovinarja. Zakaj mislite, da je Slovenska matica imela posmrtne maske? Kaj je bila njihova funkcija? Ni zbirala samo rokopisov slovenskih pisateljev in umetnikov, ampak je dajala delati tudi spomenike tem velikim možem. Naprimer Ivanu Tavčarju, Valentinu Vodniku, če ste šli mimo Ljubljanske tržnice, tam je znamenit kip Valentina Vodnika. To so vse kipi, ki jih je Slovenska matica naročila in dala narediti, in zato je za pisatelja, ki je umrl, dala izdelati posmrtno masko, ker tako je najlažje potem ohraniti njegovo podobo in iz te potem kasneje, kadarkoli, narediti kip. No, Ivan Cankar je mimogrede živel tukaj v bližini, 2 hiši naprej, padel po stopnicah, umrl, ne ve se čisto v kakšnih okoliščinah, in ko je kipar prišel, je z mavcem zalil obraz, potem pač so ga pobarvali in naredili odlitek in so imeli pač odtis obraza. No, tako da to kot ena taka zanimivost. Zdaj, bilo je še veliko pomembnih predsednikov, ne bom vam seveda omenjala vseh, mogoče samo recimo Ivana Tavčarja, ki ga gotovo poznate, ki je bil tudi ljubljanski župan, in pa recimo tamle čisto zadaj na sredini, mogoče boste prepoznali, Oton Župančič. Te so zdaj starejši, v drugem nadstropju v naši sejni sobi so pa še potem zdaj mlajši seveda, in to je pač tradicija, da vsak predsednik slej ko prej potem dobi svoj portret. No, samo še čisto na kratko, kako se je Slovenska matica potem ohranila v 20. stoletju. Med Prvo svetovno vojno je prišla v spor z oblastjo. Zakaj mislite, zakaj? Zato, ker je branila slovenstvo, kot vedno, kar to je bila pač njena funkcija od začetka vse do danes. Izdala je namreč roman pisatelja Frana Maslja Podlimbarskega z naslovom Gospodin Franjo. In v tem romanu, to je izšel leta 1915, je govorila o problematičnem ravnanju avstrijskega vojaštva v Bosni, to se pravi v času Prve svetovne vojne, začetka Prve svetovne vojne, in zaradi svojih protiavstrijskih in slovanskih idej je bil pisatelj obsojen veleizdaje, njegove knjige so oblasti zaplenile in Slovensko matico so ukinili in so ji odvzeli premoženje. No, potem med vojnama je nadaljevala svoje delo in je bila tudi pobudnica za ustanovitev najprej Slovenske univerze, ki je bila ustanovljena leta 1919, tako da od tedaj naprej lahko pač študirate tudi v Ljubljani, v Sloveniji. In bila je tudi pobudnica za ustanovitev Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Tako da v tem pogledu je mama čebela, je mati vseh teh pomembnih znanstvenih inštitucij, ki jih danes imamo v Sloveniji. No, potem pa je bilo med Drugo svetovno vojno njeno delo ponovno ustavljeno z odlokom in seveda spet iz istega razloga, spet zaradi knjižnih izdaj, tokrat pa zato, ker je izdala geografsko monografijo z naslovom
Slovenija, kar seveda v tistem času spet ni bilo prav. No, po drugi svetovni vojni v času komunizma je s težavo delovala, premoženje so jo nacionalizirali, vseeno pa je prevladalo mnenje, da je jo treba ohraniti, da je njeno delo treba podpreti, tako da je tudi premoženje dobila nazaj leta 1994, kolikor ga je še dobila. No, potem pa je bil zakon sprejet v Slovenski matici, to je pa bilo za naše današnje delovanje tudi zelo pomembno leta 2017, kjer pa je bilo, in to se lahko pohvalimo, brez glasu proti v državnem zboru, v parlamentu sprejet zakon o tem, da se Slovensko matico kot inštitucijo nacionalnega pomena ohrani in zanjo tudi delno s pomočjo države skrbi. No, tako da danes smo znanstvena in kulturna inštitucija, prirejamo različne znanstvene dogodke, simpozije, posvete, okrogle mize o različnih problemih slovenske kulture, slovenske države, slovenske družbe in njene prihodnosti. Hkrati pa je založba, seveda, ki skrbi za izdajanje, kot ste gotovo že iz mojega pripovedovanja razumeli, visoko kvalitetne literature, tako izvorne, torej izvirne slovenske, kot tudi prevodne, tako leposlovja, kot tudi različnih vseh ved, humanistike, družboslovja, naravoslovja, tehnike, medicine, vseh pač področij, ki jih potrebujemo. No, da še mogoče zaključim z eno tako mislijo, da si boste predstavljali, zakaj je pomembno, da Slovenska matica obstaja in zakaj je tudi pomembno, da ste vi danes tukaj. Zato, da se vsi skupaj zavemo, da to, da danes govorimo slovensko, ni naključje in ni samo po sebi umevno in da je to dediščina vseh teh, ki tukaj gledajo z teh sten in ki so jo za nas ohranjali in zato moramo tudi mi skrbeti za njo in jo ohranjati naprej za prihodne rodove in na vas, ki ste mlada generacija, je, da se tega zavedate in da to počnete tudi naprej. In da imamo seveda danes srečo, da lahko govorimo v svojem jeziku, da se lahko šolamo tukaj, da lahko berete knjige v slovenščini in da lahko govorite svoj jezik in mislite v svojem jeziku. No, to je samo kot en tak zaključek. Zdaj pa sem pripravila za vas še eno tako malo bolj podrobnejšo predstavitev, kako se je naravoslovje razvijalo pri Slovenski matici. Takole, tole zdaj pač so, tukaj pač malo več besedila. Kot sem vam prej rekla, je seveda bilo najprej pomembno vzpostaviti jezik, ki je omogočal potem pisanje na različnih področjih, pri različnih vedah v slovenskem jeziku. In zato so najprej začeli z naravoslovjem, ko so začeli izdajati. Tako da so leta 1866 začele izhajati strokovne razprave z področja tehnike in raznih naravoslovnih področij. In potem leta 1866 tudi dve geografski knjižici češkega geografa v pač dveh prevodih. Vojvodstvo Koroško in Vojvodstvo Kranjsko v zemljepisnem, statističnem in zgodovinskem spregledu. Tako da to je bil čisti začetek. No, potem je išlo prvo naravoslovno delo pri Slovenski matici leta 1867, to se pravi 3 leta po ustanovitvi. In to je bil prevod, ki ga je prevedel Frane Erjavec, Sigmunda Fellerkerja o mineralogiji in rudninah. To se pravi, danes bi rekla recimo geološka knjiga. Tukaj zdaj jaz ne bom vam prav posebej brala, da ne bomo predolgi, ampak tukaj je pač razlagal, kako je izbiral slovenske izraze za kraje, za rudnine, ki jih je našel, in na ta način pač skrbel za razvoj izrazoslovja. No, potem je išla knjiga 4-letni časi. Tole imam tudi tukaj, tako da si lahko predstavljate, kako je videti. To je knjiga, ki jo je prevedel Ivan Tušek in išla je leta 1867. Vse te knjige hranimo v svojem arhivu. In seveda, kot vidite, so na začetku imeli problem, kako enotno poimenovati razne izraze, ki seveda jih pač prej ni bilo. In so potem
si pomagali tako, da so recimo dodali latinsko-slovenski seznam rastlinskih rodov in na ta način vzpostavljali počasi potem celoten sistem. No, potem je leta 1869 Slovenska matica začela izdajati Atlant. To je bil zemljevid, izbran zemljevid sveta, celin in posameznih držav, ki je izhajal 8 let. To je bil zelo velik projekt do 1877. Vmes je pa konec leta 1974 izšel še prirodoznanski zemljepis Janeza Jesenka, to je pa tale manjša knjižica. Te knjige so bile kasneje, ker so bile v slabem stanju, so jih kasneje nekoč potem dali ponovno vezati, zato to niso originalne naslovnice vse, a ne? Tako da vidite samo notranje originalne naslovnice. No in potem 1864 še en velik prevajalski projekt Schredlerja, ko so prevajali knjigo Prirode, torej, a ne, knjigo narave, to je tale. Išla je v več delih, fizika, astronomija, kemija, mineralogija, geognozija in potem še botanika in zoologija, in to so pač delali 4 prevajalci. To so bili res veliki, morate si predstavljati, da pred njimi ni bilo nobenih takih knjig, da bi si oni lahko s čimerkoli pomagali. Oni so bili res pionirji na tem področju, ne? No, 1880 je išla znanstvena terminologija s posebnim ozirom na srednja učilišča. Avtor je bil Matej Cigale, ampak tukaj so kar ni teh vseh standardov izpolnjevala, ki so si jih želeli, vseh strokovnih in jezikovnih standardov, tako da recimo tukaj spodaj vidite, kako je pisal, da si je moral besed, ki jih nima, izposojati od drugih Slovanov. In potem tudi kasnejša refleksija je, da je bilo to pač zasilno delo in je nezadostno ustrezalo svojemu namenu. Torej, pač to so bili razni poskusi, kako vzpostaviti jezik. No, leta 1880 so začele izhajati potem že samostojna knjižna dela, in to z področja medicine, potem somatologija, nauka o človeškem telesu in geometrija za učilišča. Potem pa od leta 1882 10 let ni bilo nobenih samostojnih knjižnih objav naravoslovnih del. Potem pa je 1892 se pojavila zbirka Slovenska zemlja, opisi slovenskih pokrajin, in eden od vrhuncev je bila Beneška Slovenija Simona Rutarja. To je bila zelo pomembna izdaja takrat, to jo vidite tudi tukaj. No, potem pa je 1897 in 1898 išla ena tudi zelo pomembna knjiga. Matica Slovenska je izdala Elektriko. Takrat se je imenovala še Matica Slovenska, potem se je, mislim, 1901 obrnilo v Slovenska matica. To je knjiga Ivana Šubica. In tako, kot vidite, je kazalo, da je Slovenska matica v prestopu v novo stoletje pričela z intenzivno dejavnostjo na področju prirodoslovnih in sorodnih ved. No, potem je sledilo 7 suhih let in potem je izdala še klasično Seidlovo delo Kamniške in Savinjske Alpe. No, potem se je pa to izdajanje naravoslovnih publikacij za nekaj časa končalo. Začeli so seveda tudi sočasno tudi z literarnimi besedili. Recimo Ivan Cankar je deloval v začetku 1900, tam naokrog tistih 8 let na prelomu stoletja in potem naprej. No, kar je pa še ena stvar, ki bi vam jo rada pokazala, je pa to, da je začela izhajati pri Slovenski matici tudi prva slovenska znanstvena revija, ki se je takrat imenovala Zbornik. In začela je izhajati leta 1897, potem se je leta 1900 preimenovala v Zbornik znanstvenih in poučnih spisov. Tukaj imam tale drugi, tale zbornik, ki je izšel leta 1899 in ga je uredil Luka Pintar. Potem pa je bila za nekaj časa zamrla in potem leta
leta 1971 bila oživljena kot zbornik za zgodovino naravoslovja in tehnike. In tudi v tej obliki je izšlo, mislim, da 16 zvezkov. Izhajal je do leta 2001, potem pa znova zamrl. To je bila taka strokovna znanstvena revija. No, leta 1923 smo pa ta zbornik za zgodovino naravoslovja in tehnike ponovno obudili in sedaj izhaja v takile obliki. Tole je bil prvi po teh 20 letih in sedaj so išle že 3, sedaj izdajamo vsako leto en tak zbornik za zgodovino naravoslovja in tehnike, tako da na tak način potem nekako ohranjamo in vzdržujemo to tradicijo. Obenem imamo tudi veliko knjižnih izdaj, ki so seveda vezane na naravoslovne teme, naprimer, recimo pokažem vam tole zbirko. Tole je zbirka Slovenske pokrajine, naprimer išla je tudi Vipavska dolina, ki je že pošla, Ljubljansko barje, potem naprimer Slovenska Istra, ki je išla v 2 delih, ampak ta prvi del je posvečen predvsem naravoslovju, drugi del pa zgodovini in družbi. Potem recimo taka tudi obsežna monografija Geografija Slovenije. No in recimo tudi manjše monografije, bolj specializirane na določeno področje, naprimer Matjaž Cviter Pogovarjamo se o evtanaziji, ta je že nekaj let stara. Potem naprimer Gozdar pred svojim časom, to so razprave enega zelo uglednega profesorja na gozdarstvu. In pa recimo delo docentke doktorice Tine Bregant, ki je nevrologinja, pediatrinja in je recimo pred kratkim izdala pri nas to knjigo o razvoju možganov. Sedaj recimo načrtujemo in urejamo že rokopise Tomaža Cvitra o astronomiji, potem recimo delo Zvezdana Pirtoška, zelo pomembnega nevrologa o spominu, tako da dela tudi na tem področju še vedno ne zmanjka. No, s tem bi jaz zaključila. Zanima me, če imate še kakšno vprašanje. Bi si radi še pogledali mogoče kakšne te knjige? Ja? Kar pridite si pogledati, boste tukaj si lahko na tehle tole. To so zdaj naše arhivske knjige, tako da izvolite, pa si pridite pogledati. Ja? Drugače pa, če imate še kakšno stvar za vprašati, sicer pa no samo še to. Omenila bi vam rada še to, da Slovenska matica zelo skrbi tudi za stike z mladimi. V ta namen objavljamo vsako leto natečaje, razne natečaje, tako z področja filozofije, kot z področja pesništva, tudi naravoslovja, za srednje šole, za fakultete, to zrav za dijake, za študente, tudi za osnovne šole. Zato, ker pač verjamemo, da je na mladih prihodnost, da so mladi tisti, ki bodo krojili naprej našo slovensko identiteto in našo kulturo. In zato smo ustanovili tudi klub mladih, tako da tisti, ki se pridružijo, ki začnejo kakršnokoli stvar za nas naredijo, napišejo, sodelujo pri natečaju, so povabljeni v klub mladih, dobijo potem različne ugodnosti, tako da si lahko tamle na koncu imamo ene take knjižne kazalke, če koga zanima, si lahko to vzame, lahko nas spremljate na spletni strani in tamle je tudi kar nekaj knjig, ki si jih lahko tudi za ston vzamete, odnesete domov, prelistate, to so naše nekatere knjige, ki vam jih damo v pokušino. Tako da drugače pa najlepša hvala za vašo pozornost in upam, da se še vrnemo.